skoz gost 2 uri greste in po polju ure 3. Mimo 4 trhlih štorov, čez črvivih 5 brvi. Boste ravno na Goljavi v znameniti kraj prišli. Tam, kaj je kraljestvo zajcev, tam se 100 čudes zgodi. Na Goljavi namreč zajci stare šege se drži. Silno vneti so za petje, glasbo vsakršno goje. Zajci, zajkle, staro, mlado, kdor ni nem in kdor ni gluh, vsakdo v slavnem pevskem društvu uveljavlja svoj posluh. Ta s tenorjem, drugi z altom, vmes trobenta, boben bas. A ravnatelj tolstouhec jim ravna s taktirko glas. Ko pa leto se obrne in požene zelje spet, zbere se na pevsko tekmo ves vesoljni zajčji svet. Tudi letos bodo peli, da bo jojme kar hudo. In na koncu določili, kdo čez vse je pel lepo. Kdo bo zmagal, to povedal, vam bo striček mikrofon. Jaz se zdaj le bom umaknil, a se kmalu vrnil bom. Ukaz njegovega veličanstva, našega milostljivega kralja. Preljubi državljani Zajčjega kraljestva na Goljavi, mi, kralj Hrabroslav Hitri, sporočamo, da bo jutri v nedeljo kot vsako leto pevsko tekmovanje goljavskih zajcev na Velikem Zevniku. Slavnost se bo po stari navadi pričela ob 9. dopoldne. Vsak zajec pevec, ki bi se rad udeležil pevskega tekmovanja, si mora sam izmisliti besedilo in napev pesmi. Kdor bo zapel naši hčerkici deteljici, kraljični Zajčjega kraljestva na Goljavi najlepšo hvalnico, bo zmagovalec in bo za nagrado dobil kraljično za ženo. Vsak pevec, ki bo jutri pel na pevskem tekmovanju, naj se prej zglasi pri ministru za petje gospodu Švige Švagi in ravnatelju glasbenega društva gospodu Tolstouhcu, da preizkusita njegov glas. Zmagovalca bo določila kraljevska družina. Izdano na Goljavi, v mesecu Zeljegrizu, podpis Hrabroslav Hitri, kralj goljavskih zajcev. Imenitno, ravnateljček, imenitno. Saj pojete kučaljapi. Nikar se ne šalite, gospod minister. Častna beseda, ravnateljček, da govorim resnico.
Najboljši glas imate in jutri vam zmaga ne uide. Toda počakati moramo, kaj bo dejalo njegovo veličanstvo. In kako bom odločil jaz, ljubi tolstouhec, če kralju prišepnem, da ste vi najboljši pevec, vam bo brez premisleka dal kraljično za ženo. Verjemite mi, ljubi ravnatelj. Oprostite, nisem vedel, da vaša beseda pri kralju toliko zaleže. Seveda, seveda, saj me vsi podcenjujete. Kako bi bilo, če bi jutri dobili kraljično? Jaz to zlahka dosežem. Toda, ljubi tolstouhec, kaka malenkost bo morala kaniti tudi v moj žep. Gospod minister, 100 zajčjih cekinov dobite pri priči. 100 zajčjih cekinov? No, čedni skupček, naj bo ravnateljček. Tukaj je moja taca. Jutri boste zmagovalec. Zanesite se name. Jutri boste kraljev zet. Gospod minister, kako naj se vam zahvalim? Pa, kaj bi tisto? Naštejte mi 100 cekinov. Psst, psst, zdaj pa tiho. Niti besedice več o tem. Naprej. Dober dan, gospoda. Kaj bi radi, mladi zajec? Svoj glas sem prišel preizkusiti, gospod ravnatelj. Jutri bi se rad udeležil pevskega tekmovanja. In kako vam je ime? Kratkorepec mi pravijo, gospod ravnatelj. Koliko ste pa stari? Ravno včeraj sem postal polnoleten. In vi bi radi nastopili na jutrišnjem tekmovanju? Zajček kratkorepec. Tako je, gospod minister. Mladi ste še in neznani. Ne vem, kako bo z vašim nastopom. Vsi slavni zajci so bili nekoč mladi in neznani. Celo veliki skakač osvajač. Naj bo. Kaj torej znate? Ste že slišali o smukovi operi Zajčja pomlad? In kako pa, gospod minister? No, pa zapojte arijo iz prvega dejanja. Gospod ravnatelj, spremljajte mladega zajca. Z veseljem, gospod minister. Sneg v dolini, salata že brsti, drevo cvete v sinini, trobin tic glas zveni. Zajci paprek sončnih jas, hop, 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 hop. Mi zajci paprek sončnih jas, hop, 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 hop. Kom brat je vsak od nas. Hop, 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 hop. Raca na vodi. Vaš glas pa ni slab. Nadarjeni ste že toliko, da lahko nastopite na jutrišnjem tekmovanju. To bom kaj pa da tudi storil, gospod minister. Bojim se le, ljubi kratkorepec, da ste še premladi. Veliko premladi. Kdor hitro skoči, ga lovec ne poči. No, kakor vas je volja, zdaj lahko greste. Hvala lepa, gospod minister. Jutri pa gospoda nasvidenje. Nasvidenje. In kaj porečete vi, ravnateljček, k temu glasu? Ta mali zajec ima suho zlato v grlu. Veličanstvo take glasove ljubi. Če bo kratkorepec jutri pel, bo tudi zmagal.
Dobil bo kraljično in jaz bom ostal praznih rok. No, Lena, tako žalostno, ravnateljček, nič še ni prepozno. Kratkorepcu morava preprečiti jutrišnji nastop. Imenitna misel. Samo kako? Naprimer, zadržati bi ga morala tako dolgo v postelji, da bi prišel prepozno na slavnostni prostor. Potem mu ni več pomoči. Kdor pride prepozno, ne sme peti. In kako bi ga zadržali v postelji? Čisto preprosto, ljubi ravnateljček, čisto preprosto. Za uro ali dve bi morali premakniti sončno uro pred njegovim domom. Do noči, seveda. In kdo naj bi uro premaknil? Nihče drugi kot vi, tolstouhec. To mora ostati seveda med nama, sicer nama bo trda predla. Kralju naj jo nažene iz kraljestva. Iz kraljestva? Gospod minister, tega ne bi preživel. Kaj, če bi vse skupaj pustila pri miru, a? Vi ste res pravi zajec. Kralj ne bo ničesar zvedel. Pomislite, če se načrt posreči, se preselite na grad in dobite kraljično za ženo. Za takšno nagrado se izplača tudi malce tvegati, ravnateljček. Prav imate, gospod minister. Jaz sem torej pripravljen. Nocoj bom kratkorepcu premaknil s sončno uro. Torej, velja, ljubi ravnateljček. Nevoščljivost in sovraštvo sta rodila vselej zlo. Tudi to, kar zdaj ste čuli, ni pošteno, ne lepo. In zato, otroci moji, moral sem poseči vmes. Kratkorepec zajčja dlaka zdaj posluži se ušes. Jutri čaka te nevarnost, ki ne boš izlahka kos. Če ne boš dovolj prebrisan, boš odnesel dolgi nos. Zajčja pamet, kratka pamet, kratkorepcu ni do nas. Hitro skače proti domu, spotoma preizkuša glas. Kar pustimo ga, naj skače in odidimo še mi. Tja v zelenje, kjer naš pevec skupaj z materjo živi. Tam, kaj bomo v travo sedli, noč bo legla na zemljo. Kar priznajmo vam in meni, v srcu malce je tesno. Kratkorepec, presneto, zbudi se, no že, no. Kaj pa je, mama? Si že zložil pesmico za jutrišnji nastop? To... Ne še, mama. Ne še, Jutri bom bolj zgodaj vstal in si vse izmislil. Zdaj sem tako zaspal. Ampak jutri bo prepozno, kratkorepec. Le zakaj nisi zložil pesmice že popoldne? 2krat sem ti rekla. Takšne lenobe še nisem videla. In ti bi rad zmagal. Ne, je že spet zasmrčal, lenoba grda.
Kraljičeva. A ti si, le kaj te je prinesla tako pozno? Jejhata soseda Kratkorepčeva. Niste ničesar slišala? Kaj? Kako me je strah. Pomisli, sedim pred hiško in se hladim. Kar se gledam pred vašim domom velikanskega zajca. Zajca pred našo hišo? Kaj takega? Da, ljuba moja, pojdi z mano in ga boš tudi ti videla. Ampak tiho, da naj jo ne sliši. Pojdela. Ja. Tam je, ga vidiš? Ničesar ne vidim. Tema je k rogu. Tamle sedi, dobro poglej. Zdaj ga vidim. Glej si ga, no. Hej, vi! Na, Švrk, je že odnesel pete. Ja, čemu si ga pa poklicali? Nikoli se več ne bo vrnil. Oj, jejhata. Le kaj je hotel? Ne vem, ljuba moja. Jejhata. Podoben pa je bil nekomu podoben. Komu? Tistemu ravnatelju. Ravnatelju? Misliš to stouhcu? Da, ravno nanj mislim. Jejhata. Jutri bo morala na tega debeluha malo popaziti. Kaj naj bi gospod ravnatelj iskal pred našo hišo? Ljuba moja, nikoli nismo dovolj previdni. Višji položaj, slabši značaj. Moj nečak Živko Poskok, ki bo jutri tudi pel, mi je rekel... Ta je menda tisti iz družine Tenkuhcev. In kaj pa, ljuba moja? Ti slišijo šepetanje 10 metrov daleč. 10 metrov? Tako je. Če bo tolstouhec jutri spregovoril samo eno nepremišljeno besedo, jo bo slišal moj nečak. Vse mu bom natančno razložila. Prav lepa, hvala soseda za tvojo skrb. Ampak mislim pa, da ni potrebna. Kaj se ve? Jejhata, zdaj me pričelo pa še zepsti. Lahko noč. In pazi. Bom že pazila, bom. A jutri prideš soseda na tekmovanje? Seveda, saj poje tudi naš Kratkorepec. Tako, potem pa veliko sreče. Hvala lepa. Lahko noč. Spet bo moral nastopiti dan, naznanim slavni dan, ko med zajci na Goljavi pevski bo prvak izbran. Spet vas na izlet povabim, pravim, da ne bo vam žal. Na veliki njivi zeljem, kjer bo zajčji festival. Tja, kaj je vzel v zgodnjih urah, zajcev 100 in 100 prišlo. Dan je kot nalašč za slavje, brez oblačka je nebo. Vsa prostrana njiva zeljem se blesti od zajčjih dlak. Zajkle so sedele v svilo, zajci so oblekli frak. Kralj s kraljično zalo je na zelnik že prispel. Zabučale so trobente, rdeči boben je zapel. In med množico Prešerno četa pevcev priskaklja. Sam ravnatelj tolstouhec jim okolo skok ravna. Jejhata, možiček, pevci prihajajo. Ali vidiš Kratkorepca? Koga? In Kratkorepca, našega soseda vendar. Tudi on bi moral peti, ja pa ga nikjer ne vidim. Morda je pa zamudil. Tudi jaz ga nisem opazil. Jejhata, glej no, tam je pa Živko, naj nečak Živko. V drugi vrsti, ravno zdaj gre mimo.
Jejheta, Živko, Živko! Božiček, poznaš tistega dolgina poleg Tolstouhca? Kaj pak, tu je naš minister za petje, zvit kot rok. Ah, Je vse v redu, ravnateljče? Da. Vse je šlo gladko. Kratkorepec spi spanje pravičnega. Odlično, ravnateljček, imenitno. Torej dobim kraljično. Seveda. In jaz dobim 100 zajčjih cekinov. Ste že govorili z njegovim veličanstvom? Kaj pa, ravnateljček, že sinoči sem govoril. Samo, da se kratkorepec zares ne bo prikazal. Nekam slab občutek ima. Lahko ste brez skrbi. Kratkorepec ne bo prišel. Zmaga je najina. Nikar te tako glasno, ravnateljček, sicer lahko slišijo pevci za nama. očka, Kaj bi rada, deteljica? ali bom res morala poročiti zmagovalca? Tudi če zmaga kak debel in star zajec. Dal sem besedo, ljuba punčka, in svoje besede kralj ne sme prelomiti. Joj, očka, oglej si vendar zajce, ki bodo nastopili. Sami debeluhi in staruhi, eden grši kot drugi. Kje je neki kratkorepec? Spledič nam je pripovedovala, da je zal fantič. Tega pa ne vem, srček, kratkorepca ne poznam. Žal mi je, deteljica, toda obljube ne morem snesti. V našem kraljestvu je že stara navada, da mora kralj, ki nima naslednika, svojo hčer poročiti z najboljšim pevcem. Poslušaj, deteljica, pevci bodo pričeli. Očka, kam teče tisti pevec? Naravnost med občinstvo. Ali se je zbal? Morda bi rad kaj sporočil sorodnikom. Tetka! Hej! Jejheta, glej si ga no. Ti, Živko, kaj pa je? Tetka, stopiva za hip v stran. Tako. Tu naju ne more nihče slišati. Kaj pa se je zgodilo? Prav si imela, tetka. Zajec pred kratkorepčevo hišo je bil Tolstouhec. Aha, torej sem uganila. In kaj je počenjal? Kaj? Sončno uro je premaknil. Premaknil uro. Mar se boji, da bi ga kratkorepec prekosil? Najbrž. Če dobi kraljično, je ministru obljubil 100 zajčjih cekinov. Da, 100. Jejheta, to je novica. Tetka, boš ti stekla povedat kratkorepcu? Seveda, kaj pak. Ampak prej mi še povej, če si res vse to slišal. Seveda, tetka. Kaj pa misliš, v naši družini ničesar ne preslišimo? Že grem, Živko. Ti pa nazaj k pevcem. In dobro se drži, Živko. Ja? Tvoj. Z Bogom, tetka. Govorilo bo njegovo veličanstvo kralj Hrabroslav Hitri. Moji preljubi zajci, veseli nas, da ste se pevskega tekmovanja goljavskih zajcev na današnji sončni dan v tako velikem številu udeležili. Letos, ob 100-letnici smrti našega velikega prednika, skakača, osvajača, bo zmagovalec dobil najvišjo nagrado. Dobil bo našo ljubo hčerkico, kraljično deteljico za ženo.
Deteljica, zdaj pa le dobro poslušaj, kako bodo zajci peli. Skupaj bova določila zmagovalca. Veličanstvo. Kdo me pa moti? Jaz, veličanstvo. Minister za peti. Vi ste, gospod minister. Kaj bi radi sporočili? Veličanstvo. Pevec Kratkorepec ni prišel k tekmovanju. Črtal ga bom iz seznama pevcev. Črtali ga boste? Zakaj? Milostljiva kraljična, je takšen ukaz? Zajci, ki zamudijo pričetek tekmovanja, ne smejo nastopiti. Če je tako, bo pa kralj pri Kratkorepcu napravil izjemo. Ali ne, očka? Ne vem, kaj bi rekel. Prosim, ljubi očka. Obljubil si mi, da mi boš danes izpolnil sleherno željo. Pa naj bo. Zaradi tebe, deteljica, bom napravil izjemo. Gospod minister, če pride Kratkorepec, lahko zapoje svojo pesem. Toda veličanstvo, to je zoper postavo in veljavo. Postava in veljava sem jaz. Besede ne bom preklical. Veličanstvo, pevci se bodo pritožili. Sem kralj ali nisem? Veličanstvo, ali vas smemo pozoriti? Ničesar ne dovolim. Pričnite tekmovanje. Če tako želite, veličanstvo. Le kaj je ministru za petje? Kralj tako jezno gleda. Kaj se je zgodilo? Kaj vam, Marija ravnateljček? Postavite se v vrsto, da bom lahko pričel tekmovanje. Pričenjam letošnje pevsko tekmovanje Zajcev na Goljavi. Prvi bo kraljični zapel hvalnico pevec Tihomil plemeniti Plahun. O, kraljična, tako jasne tvoje ljubljene oči, mine v svetu tako krasne, zajčje hčire kot si ti. Mi zdravilo večne hasne, kar sem tvoje ljubljene oči. Dovolj, gospod pevec, dovolj. Hvala lepa. Drugi bo nastopil Živko Poskok in zapel pesem o deteljici Zajčji kraljični. Na trati sredi gozda prelep gradič stoji in zajček snežno beli, kraljična v njem živi. Vsak dan mimo doma njenega poromam, žvižgam si vesel, saj sredi jase tam igra se. Zajček snežno bel. Prostranem zajčjem carstvu kraljično vsak pozna in vsak ji pesmi poje in vsak jo rad ima.
Vsak dan mimo doma njenega poromam, žvižgam si vesel, saj sredi jase tam igra se. Zajček snežno bel. Oprostite, da prekinem, a bilo bi prehudo, če bi zdaj le poslušali nadebudnih zajcev 100. Naj povem vam kar na kratko, da še konca tekme ni in da v zajčjih poslušalcih se razvnemajo strasti. Ta je stavil na tenorja, drugi, da bo zmagal bas. A nikomur ni več mislih kratkorepčev zvonki glas. Kratkorepec se je zbudil, ko je bil že svetli dan. V hipu je spoznal prevaro, uro stresal ves zaspan. Zdaj se češe in krtači in po hišici skaklja. Pesmi kajpak ni še zložil in napeva še ne zna. Mama ga hudo ošteva, pravi mu, da je lenuh. Kratkorepec prima ruha, pa zaupal svoj posluh. Ne pomaga, kratkorepec. Tekmovanje si že zamudil in kriva sem se ga jaz. Ko sem pogledala na sončno uro, bi morala videti, da je palica po strani in da ura zaostaja. Ničesar nisi kriva, mama. Nekdo nam je uro premaknil iz hudobije, tisti je kriv. Ampak nič za to, mama. Bo že spet vse prav. Ne, hvala, nisem lačen. Ampak tole jajce moraš izpiti, da si namažeš grlo. To pa že. Tako. Zdaj pa moram pohiteti. Ti boš prišla kasneje. Bom. 1, 2. Hop, hop, 1, 2. Kratkorepec, pesmi še tudi nisi zložil, kratkorepec. Izmislim si jo gredoč. 1, 2. Hop, hop. Ko iz sanj poskočim, da bi moja ura prav ne gre. Prav ne gre, prav ne gre. Kaj bi rimal z gre? Ničesar se ne moram spomniti. Morda najdem dobro rimo kasneje. Kaj pa zdaj? Katera izmed teh 3 poti vodi na slavnostni prostor? Če takoj ne uganem prave, bom v resnici zamudil tekmovanje. Osem, 9, 10. Čez 1/4 ure bo konec tekmovanja. Ubogi kratkorepec, pusti vse skupaj in se zlekni pod tale grm. Kratkorepec! Kaj pa je to? Mamin glas ni. Hoj, tukaj sem na križišču. Dobar dan, kratkorepec. Jejhata, kako sem tekla. Hiti, da ne bo zamudil tekmovanja, hiti. Povejte mi no, katera pot je prava? Srednja, jejhata, srednja. Hvala. Stoj, počakaj, kratkorepec. Kaj pa je? Jejhata, nekaj važnega ti še moram povedati, zelo važnega. Vašo uro je po noči premaknil Tolstouhec. Ravnatelj? Kje pa ste to zvedeli? Nečak živko je slišal od samega Tolstouhca. Tolstouhec in minister za petje sta skovala zaroto. Zaroto? Jejhata, pa še kakšno zaroto. Minister bo poskrbel, da bo Tolstouhec dobil kraljično.
In zato bo ravnatelj dal ministru 100 zajčjih cekinov. 100. In kaj se vse to mene tiče? Jejhata, je kaj ne veš, da imaš lep glas in da se dostouhec in minister bojita, da bi ti zmagal. Zato, In samo zato. seveda, ljuba soseda, pa sem res spal na ušesih. Toda to se bosta še čudila. Zdaj bom pel, pa če se svet podre. 1, 2, hop, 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 1, 2, hop, hop. Jejhata, kaj pa misliš storiti, Kratkorepec? Boste že videli, soseda Dolgopečeva. Hop, hop, 1, 2, hop, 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 1, 2, hop, hop. Ko iz san poskočim, David, moja ura prav ne gre. Mi po noči jo premahnil, je nekdo za uri 2. Vendar bom zapel glasno, holadrija, holadrijo. Vendar bom zapel holadrijo, holadrija, holadro. Ljubi poslušalci, ljubi poslušalci, ker zajec Kratkorepec ni prišel, bo zapel zadnji pevec, ravnatelj Tolstouhec. Očka, Kaj je, ljubica? koga bom morala zdaj vzeti? Najbrž ravnatelja Tolstouhca. Tega debelухastega, ki bo zdaj pel. Na žalost, ljubi moj otrok. Poslušaj, pričel je peti. Tebi, ki ti na Goljavi in na svetu lepše ni. Tebi, ki cvetiš med nami, ko spomladi cvet vonjavi, moja pesem najdoni. La, moja pesem najdoni. Tvoji uhli kakor listi, lilije se kviškupno in očesci tvoji čisti se ozirata v nebo. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Maruha, gospod minister, kaj pa je to? Veličanstvo, pravkar je prišel zajec Kratkorepec. In je ravnatelj Tolstouhec zato utihnil? Najbrž veličanstvo. Kje je Kratkorepec? Tamle, na desni, kraljična. Joj, ga že vidim. To pa je fant od fare. Ali naj Kratkorepec poje veličanstvo? In kaj pa da? Ravnatelju Tolstouhcu pa recite, da imamo njegove pevske umetnosti dovolj. Da, veličanstvo. Zajec Kratkorepec, ki je pravkar prišel, sme z dovoljenjem njegovega veličanstva zapeti zadnjo pesem. Bravo! Kratkorepec, daj, vidite se, Kratkorepec, daj, Veličanstvo je na vas, mladi zajec, zelo jezno. Prav nič se vam ni treba napenjati. Zmago ima že drugi v žepu.
Bomo videli, gospod minister. Ko iz sanj poskočim, davi, moja ura prav ne gre. Mi po noči jo premaknil, je nekdo za uri dve. Vendar bom zapel glasno, holadrija, holadrijo. Vendar bom zapel holadrijo, holadrija, holadro. Sicer pa vam razodenem, kdo to kašo je zavrel. Sam minister s tolstouhcem mi zvijačo je naplel. Vendar bom zapel glasno, holadrija, holadrijo. Vendar bom zapel holadrijo, holadrija, holadro. Vendar vam povem, minister, 100 cekinov bi dobil, če ravnatelju bi danes prvo mesto priboril. Vendar bom zapel glasno, holadrija, holadrijo. Vendar bom zapel holadrijo, holadrija, holadro. Gospod minister, poskrbite za mir! Gospod minister je izginil, veličanstvo! Potem skrbite glasnik vi za mir! Da, veličanstvo! Njegovo veličanstvo vas prosi, da dobite tiho! Tiho! Nadaljujte, kratkorepec! Sem Sopot navkreber, da prispel bi pravi čas, da pred vami in kraljično bi povzdignil šibki glas. Vendar bom zapel glasno, holadrija, holadrijo. Vendar bom zapel glasno, holadrija, holadro. Spotoma sem zlagal verze, drobno pesmico skoval. Rad kraljični naši mili bi jo za darilo dal. Vendar bom zapel glasno, holadrija, holadrijo. Vendar bom zapel holadrijo, holadrija, holadro. Vem, da pesmica ni dobra, tudi pametna, da ni. A kraljična jo posluša in že to me radosti. Vendar bom zapel glasno, holadrija, holadrijo. Vendar bom zapel holadrijo, holadrija, holadro.
Veličanstvo, kralj Hrabroslav Hitri in kraljična deteljica bosta odšla k posvetovanju. Joj, kaj pravite, kaj bo soseda Dolgopetčeva? Jejheta, kaj nisi slišala, da sta ministra Tolstouhec zbežala? Zbežala? No, seveda, tako sta priznala krivdo. No, za kratkorepca se nikar nič ne bo. Morda bo celo zmagal, nobeden ni lepši zapel. Tiho, kralj in kraljična sta se že vrnila na tribuno. Spregovorilo bo njegovo veličanstvo, kralj Hrabroslav Hitri. Moji ljubi podaniki, pravkar smo izvedeli, da sta minister za petje Šviga Švaga in ravnatelj Tolstouhec zbežala iz našega kraljestva. Njun beg je dokaz, da sta hotela krivično dobiti deteljico, našo ljubo hčerko in kraljično zajčjega kraljestva na Goljavi. Torej, je resnica, kar je zajec Kratkorepec povedal v svoji pesmici. Ne verješ, kako elementi so bili vedno med nami. Zato smo sklenili oba nepoštena zajca za vse večne čase pregnati iz našega kraljestva. Naj živi njegovo veličanstvo, kralj Hrabroslav Hitri. In zdaj se moramo vam, ljubi pevci, zahvaliti za lepe pesmi. Zmago sva s kraljično prisodila zajcu Kratkorepcu. Princ Kratkorepec, iz vsega srca vam čestitam. Naj živi princ Kratkorepec! Veličanstvo, prav lepa hvala. Vam pa, mila kraljična, obljubljam, da bom priden mož. Joj, kako sem vesela, Kratkorepec, da si prišel pravočasno. Tudi jaz, deteljica, to ti lahko prisežem. Če bi ne bil pritekel, bi morala poročiti enega izmed tistih strašnih debeluhov. Kako grozno bi bilo to. Povej mi nekaj, Kratkorepec. No? Ali bo tudi tebi zrasel tako velik trebuh? Brez skrbi, deteljica. V naši družini še ni bilo zajca z debelim trebuščkom. Joj, potem sem pa srečna. Pojdiva, Kratkorepec, očka naju že čaka. Naša zgodba je pri kraju, konec dober, vse lepo. Kdor pošten je in poguman, mu ne more blizu zlo. Zajčjo slavnost zapustimo, kjer Prešeren vzklik doni. Naj živi princeska mila, Kratkorepec naj živi. Naš junak se bo preselil, z mamo še nocoj na grad. Jutri pa bo slednji zajec, na Goljavi kraljev svat. Pri poroki bo seveda zajčji zbor mogočno pel, le ravnatelj Tolstouhec več ne bo taktirke imel. Po poroki bo gostija, muzika in zajčji ples, zajčja nogometna tekma in kdo ve, kaj bo še vmes. Kratkorepec je povabil tudi mene, naj bom z njim. Tam bom dobro pil in jedel in zato zdravo, brž hitim.